Lepo pozdravljeni. Kaj se dogaja z medijsko svobodo v Sloveniji? To se sprašujemo ob letošnjih odmevnejših dogodkih, ko je policija tik pred evropskimi volitvami zasegla mobilni telefon in računalnik enemu od urednikov zasebne televizije, ne da bi javnost izvedela zakaj. Zakaj publika, čeprav je referendumsko podprla javno radio in televizijo, danes ni zadovoljno s pluralnostjo njunega programa? In kakšen je položaj katoliških medijev pri nas? O vsem tem v tokratni oddaji Prividi. Naša gosta v studiu sta gospod Peter Jančič, lastnik in odgovorni urednik portala Spletni časopis, sicer pa dolgoletni novinar s prakso urednikovanja v Večeru, Delu in še sami boste povedali kje, gospod Zoran Kodela, direktor in odgovorni urednik Exodus TV, pa tudi ustanovitelj te televizije. Prek interneta pa sta z nami povezana gospod Božo Rustja, odgovorni urednik revije Ognišče, in Bogomir Štefanič iz tednika Družina. En lep pozdrav vsem skupaj, gospodje. Lep pozdrav. Zdaj pa začnimo kar s prvim vprašanjem. Torej, oddajo smo naslovili Svoboda medijev ali mediji svobode, svobode z veliko. Gospod Peter Jančič, kaj se dogaja? Zanimiv del mi je, pač, ker smo tik po teh volitvah, ravno tale dogodek, ko so pri voditelju in direktorju Nove 24, gospodu Borisu Tomašiču, policisti upravili preiskavo, mu zasegli telefon, računalnik, čeprav ni ničesar, sploh osumljen, ne, po dostopnih informacijah, ker je popolnoma neverjeten dogodek. In jaz bi spomnil, da je, ko je potekala javna razprava o novem zakonu RTV, ne, ki še vedno je v nekem usklajevanju v vladi, ne, sem jaz opazil, da v ta zakon iz evropske ureditve vključujejo, da ne bi smeli organi pregona zasliševati niti svojcev novinarjev, zato da bi lahko ti varovali svoje vire informacij. Ne. Uh-huh. In jaz, ko sem to videl, sem vprašal predstavnike ministrstva, ko so se tudi z mano pogovarjali, ne, o teh spremembah ureditve, zakaj to pišete tukaj, če pa krati v kazenski zakonodaji, ki pa dejansko določa pravila, ne, ni absolutno nobene zaščite za novinarje. Ne? Uh-huh. In tu vidimo to. Ne? Kaj se pa je tu zgodilo? Ne? Dejansko je oblast prekršila ta pravila, da se ne sme posegati v to področje, ne, virov novinarskih, ne, ker uh-huh. zaseg računalnika in telefona, in to v času kampanje, povrhu vsega je bila hčerka tega voditla, pomembna kandidatka, ne, to je iskanje virov. Uh-huh. In sumi, da potem ti podatki od policije uhajajo k svobodi, k tistim, ki vladajo, ne, so posebno upravičeni. Uh-huh. Vodstvo policije, kriminalistične službe, NPU je z večkratnimi menjavami pač nastavila vladajoča stranka, to vsi vemo. Uh-huh. Tudi so povedali, so zakaj, zato da bi se tam znebili vseh iz opozicije, ne, da bi uh-huh. v celoti obvladovali ta sistem. Ne. Potem seveda nas mora biti strah, če se zgodi to. Ne. Ampak tist, kar je pomembno, ne da mora biti strah tiste, ki smo nazorsko na desni, ne, ali pa tudi, uh-huh. ki v tem manjšem delu medijev, ki so nazorsko na desni. Jaz mislim, da mora biti vse strah, da bi tu morali se odzvati vsi novinari, ker gre za univerzalne vrednote vseh, ne, uh-huh. do celotne skupnosti. Se, dodatno strašljivo pri tej spremembi zakonodaje in dogajanju pa je tisto, kar so mediji že upozorili, ne, da je vlada resno razpravljala o tem, da bi po novem lahko kar nek inšpektor umikal tekste v medijih. Ne, to so predlagali v zakonu. Paste, to do zdaj, ne, je bila izključna odgovornost odgovornih urednikov in je bilo treba iti na sodišče, če si hotel kaj spremeniti, ne, in to zaradi nekih predvsem neprijetnih izkušenj iz prejšnjega režima, kjer se je poskušalo vplivati. Ne, pa celo uredniki nimajo popolne pravice umikanja tekstov, so neka pravila, ne, da ne moreš kar cenzurirati, je treba novinarje obvestiti, če posegaš, pa tako naprej. Ne. Tu so pa zdaj kar določili, da bi lahko nek inšpektor prevzel vlogo urednika v medijih in kar umikal tekste. Ne. Jaz mislim, da so se to tudi tehtni razlogi, kot tudi za to preiskavo, zopet v nekih interesih vladajoče koalicije. Jaz sem sam izkušnjo, ne, ob tem, da sem bil urednik na Večeru, odgovorni urednik Dela, sem bil tudi odgovorni urednik Siola, potem, ko so me odstavili, pač po teh čiskah, ki jih je Svoboda izvedla, ne, so uh-huh. nastavili novega urednika, ki je potem takoj umaknil, ko je prevzel oblast, kolumno mojo, ki je bila objavljena par mesecev prej, ki je ostro kritizirala Roberta Goloba zaradi plačevanja novinarjev, vpliva uh-huh. na medije, uh-huh. ne, nekih povezav novinarjev. Ne.
In potem so se znašli v velikih težavah, ko se je za to razvedlo in sem jaz o tem pisal. Ne, sem šel celo na časno razsodišče, ki je celo pritrdilo, da se sme ne, cenzurirati. Ne, ampak to je kakšna mastika za oblast in očitno iščejo drugo rešitev. Ne, da ne bi rabili maza teh svojih kadrov, ki so jih nastavili politično. Ne, bo zdaj kar neki inšpektori prevzemali to vlogo urednikov in umikali tekste, ki so neprijetni. Ne. To se pravi vaša teza, namesto svobode medijev, imamo medije svobode z veliko. Imamo medije vse bolj podobne tistim, ki smo jih imeli v času socializma in komunizma. Dobesedno v to smer gremo, s tem, da takrat je to vendar je veljalo za škandalozno in so oblasti prikrivale te poskuse direktnega podrejanja, ne, ali pa nadzora medijev, ali pa brskanja po telefonih, pa računalnikih. Tokrat niti ne skrivajo. Uh-huh. In to pri človeku, ki ni sploh ničesar osumljen. Ne? Tis umik kolumne je popolnoma čist primer cenzure. Tekst je bil objavljen par mesecev, potem pa je naenkrat zginil, ne, in ko sem jaz pač zaradi tega protestiral, ker imam pa svoji medij, ne, je tisti urednik pač rekel, da bi jaz posegel v neko zasebnost, ki sem razkril povezavo med voditeljo RTV Slovenijem, gospodom Krajncem in generalnim direktorjem Ministrstva za kulturo pri Asti Vrečko, ki je vodila čistke na televiziji. Ja. Zdaj, jaz mislim, da sta obe pomembni javni osebnost in če sta povezana, to je informacija javnega značaja. Zdaj, pa tudi, če ne bila, ne, če bi to bilo res zasebno, bi lahko umaknil samo ta imena, ne pa cele kolumne, v kateri se je govorilo o aferi Radiator, ne, kako je tudi gospod Luka Mesec govoril neresnice, da ni bil na teh zabavah fotopaba, pa so se pa pojavili posnetki, da je tam bil, ne, ne pa še vrsto takšnih stvari. Ne. Dobro, gospod Kodela, vi ste ustanovitelj Exodus TV. Kako vi, ta televizija pač funkcionira že nekaj let, povejte mi, kako vi občutite to spremembo oblasti oziroma svobodo medijev, imate kdaj kakšen občutek, da je zdaj manjša, da je več cenzure, kako se vi počutite? Kar se tiče te spremembe, ne bi mogel reči, da ravno čutimo spremembo na slabše, vsaj zaenkrat. Mi se načelno izogibamo notranje političnih tem, ker smo tisti, ki oznanjamo evangelij, poskušamo pa pokazati oziroma osvetliti celotno svetovno situacijo z temi raznimi globalnimi temami, ozadjo teh globalnih tem, tako da zato mogoče tudi še lahko obstajamo. Bi pa rekel tako, jaz gledam na to poseganje po medijih kot na neke vrste duhovni boj. Jaz gledam pač to iz vidika Boga in teologije, je neke vrste to boj med dobrim in zlim. In podrediti si medije pomeni si pač podrediti državo poleg sodstva, poleg policije, kar bi pa moralo biti neutralno. To so si vedno poskušali, vedno je to bilo in to se pač dogaja. Zaenkrat še kristijani nismo preganjani, da bi to direktno čutili eno takšno spremembo v tej spremembi oblasti, ampak lahko se pa zgodi, ker so se že nekatere stvari glede na te referendume in glede na stališče, pač kristijano so se te stvari že malo nakazovale, da pač, da če je nekomu, to je bilo rečeno v našem parlamentu, če je nekomu več knjiga, to spomeni Sveto pismo, kot ustavno sodišče, da tega pa ne bo mogoče več prenašati. Po domače povedano, bo potrebno to sankcionirati. Ampak v času COVID-a je bila vaša televizija ena redkih, to pa moramo povedati, med mediji, ki je pravzaprav opozarjala tudi na mogoče drugo plat COVID-a v smislu globalnega zarote mogoče, cepiv, cepljanja. Kako je bilo pa to sprejeto? Ste se takrat počutili svobodni? Ste lahko to govorili ali ste imeli kakšne odzive? Torej, odzivi so bili negativni. Tudi strani vodstva cerkve, ampak nedirektni, to lahko rečem, pač pa posredni. Bili so pa tudi strani nekaterih politikov, ki so direktno nas poklicali in nas merjali s takimi neprimernimi izrazi. Je pa res to, da tukaj je naša televizija šla malo svojo pot in so bili bolj pritiski na nek način
znotraj naše organizacije, znotraj cerkve. Tako, to je se zgodilo, ampak dejansko je pa tako, da mogoče jaz ali pa nekateri tukaj imamo čas, pa želimo ene stvari priti do dna, medtem ko drugi nimajo toliko časa, da bi se dobro informirali. Za mene pač je ta zadeva jasna, zdaj se vse bolj kaže, kaj se je tu v bistvu zgodilo. Moje osebno mnenje je, da se je cerkev tu malo prenagla. Ja. V ukrepih, ne, v podpori ukrepov. Ukrepi pa v reklami za to, da se to... Ni se pa dopuščalo nekako drugega glasu, kot se še danes praktično ne dopušča. Znanstvenikov, vrhunskih, ki so te stvari v bistvu iznašli. No, gospod Božo Rustja, torej znanstveniki znanost. Ne? Torej, zdi se, da mediji znanost uporabljajo ali pa zlorabljajo samo takrat, ko je to ustrezno, neki mainstream, neki glavni vodilni ideji, vladajoči, sicer pa ne. Kakšne so vaše izkušnje? No, najbrž ste misli s tem strokovnost, ne? Ker, no, jaz bi samo tukaj repliciral, ne, da oznanjevanje evangelija ne gre, da ne moč tam pa tudi dnevne, no, ali pa notranje politike, glejte, če mi ne spremljamo notranje politike in če nismo budni in tudi kritični, je to zaskrbljujoče. To nekatera duhovna gibanja se skrivajo pod te floskule, medtem pa, glejte, mirno prenašajo vsa ta duhovna gibanja, tudi v okviru katoliške cerkve, da sedanja vladna garnitura sprema protikrščanske zakone, in ne samo proti krščanske, tudi lahko rečemo zakone proti narodu. Kajti zdaj bodo, prej ali slej, bo uzakonjena evtanazija. Ta vlada, ki sploh ni sposobna enega ukrepa narediti, ni sposobna reševati problemov, je sposobna pa sprejeti kar nekaj proti krščanskih zakonov. To je bilo o posvojitvi otrok, potem, da so znižali prispevke za duhovnike. To vse zmorejo, medtem ko reševanje zdravstva, reševanje delavcev v javni upravi, reševanje javne uprave, tega pa niso sposobni. Torej, stavka pol države jim. Sposobni so pa proti krščanske zakone, ki so daljnoročno, seveda tudi, moramo se tega zavedati, gredo proti obstoju naroda. Glede strokovnosti, ja, ko je nastopala ta vlada, je prisegala na strokovnost. Govorila je, da bo odslej bo pa upoštevala stroko. Samo če upoštevamo samo dovolje diskurs o referendumih, za katere smo glasovali pred dobrim tednom, se je stroka upoštevala. So zdravnike vprašali, so jih upoštevali, jih niso. Strokovnost je bila tukaj popolnoma povožena. Nam dejansko vladajo nevladniki, vendar ti niso stroka. Povemo po pravici, stroko smo zanemarili pri tem referendumu, pri teh referendumih. Pri vseh se stroke ni upoštevalo, pa tudi pri drugih primerih. Konec koncev, pri ravnanju z mediji, a se upošteva stroko? Ne, se je ne. Če se upošteva stroko, se tiste iz stroke posameznike, ki pač govorijo trenutni vladni garnituri vpred. Kaj pa medijska svoboda? Recimo, ko govorimo o zakonu o RTV, ki seveda še vedno je na ustavnem sodišču presoja, ali je sploh ustaven ta zakon, pa se ga vendarle uporablja že več kot eno leto. To se pravi, kaj se je zdaj zgodilo v tem programu RTV-ja, da se zdi ljudem tako nepluralen? No, jaz mislim, da je bilo simptomatično je bil tisti ustanovna seja sveta RTV, ne, je bila zelo simptomatična, kjer so dejansko glasovali za. Ni bilo ene razprave, enega ugovora, enega pomisleka. Kolikor mi je poznano, so zadnje seje partije centralnega komiteja potekale z večjo pluralnostjo. Tam so vsaj nekaj diskutirali, so nekaj vprašanja, pa vsaj kot vides so to dajali, da je neka pluralnost. Medtem, ko
tukaj je bilo čisti glasovalni stroj. Brez enega premisleka, brez enega ugovora. Človek se je, kot da zombi tam glasujejo, ne? Človek se je zdrznil ob tem. In to je, se mi zdi, lepa podoba sedanjega RTV-ja, pa tudi teženj vladajoče garniture, da se vsako drugo mnenje utiša. Vsakdo, ki izrazi svoje drugačno mnenje, je v nevarnosti, da ga obtožijo sovražnega govora, da razdira neko enotnost, da ni za sodelovanje. Smo priče res skoraj atentatu na pluralizem, pa tudi na demokracijo. Ko sem pred kratkim napisal en komentar za družino, najprej ga nisem hotel, povem po pravici, ker mi potem nekateri očitajo, da jaz sem preoster in tako naprej. In sem tudi tukaj čakal, kdaj bom dobil to servirano, od koga, da sem preoster v svojih komentarjih. Čeprav drugi ljudje pa to zelo cenijo, to jasnost, da razmejim stvari. No, v tistem čakanju se mi je pa oglasil neki človek, uslužbenec javne radiotelevizije, in se mi je zahvalil za te jasne besede. Morda samo dva stavka, kaj sem jaz tam med drugim zagovarjal. Najprej sem se zdrznil, ker sta dva katoliška novinarja pred časnim razsodiščem. In niti ona dva, niti ne vem kdo, najbrž točno ne vejo zakaj. Zdaj boste rekli, kaj pa je, če priješ predčasno razsodišče? Gotovo, mučenci so šli v smrt za Kristusa, kaj je, če priješ predčasno razsodišče? Ampak to so te metode ustrahovanja, metode utišanja. Zdaj pričakujte, da morda po tej oddaji bodo napadli mene, morda tudi koga izmed vas, dajmo se pripraviti. Ne? Drugo pa, kar sem se pa obregnil ob eno stvar. Kodeks novinarske etike, ki mislim, da v Sloveniji še zmeri tisti velja, in tudi pravilo pri novinarstvu, ja imam sem v studiju z profesionalnimi novinarji, da vsako kar predstaviš, moraš predstaviti tudi drugo mnenje, ne samo enega, ali pa če govoriš o enem človeku, moraš tudi, da ga nekaj, na primer, obtožijo, moraš tudi njemu dati možnost, da se zagovarja. In to se je na televiziji in na radiju, na javni televiziji in na radiju začelo kazati tako, da je, kdor je kaj povedal, so mu rekli, ja, zdaj moraš še z druge strani. Ampak so to od njega zahtevali samo in izključno takrat, ko je šlo v prid vladajoče garniture. Sam sem to ponazoril s primeri, ker vedno pravijo, da mi kao v cerkvi in tako govorimo samo na splošno o medijih. Bom dal primer, če javna televizija pa bi morala poroča o pohodu za življenje, če poroča skromno, malo, sramežljivo in zmeraj doda drugo mnenje nasprotnika družine in tako naprej in sprašuje, ali tisti ljudje, ki gredo v tisti pohod, so še normalni, ali vedo, katero leto se piše in tako. Na drugi strani, ko je pa parada ponosa, bo radiotelevizija javna in tudi drugi mediji obširno o tem poročali in tukaj ne bodo nikoli dali drugega mnenja. Ne? Pa bi ga morali, ker sami zahtevajo, ampak zahtevajo samo takrat res, ko je njim uprit. Tako, jaz sem zdaj že predolgo govoril, dam še drugi možnost. Dobro, gospod Bogomir Štefanič, tednik Družina, kako pa vi gledate na svobodo medijev v Sloveniji? Veste kaj, gledam jo kot nekakšno dobo paradoksov pa dvojnih meril. Že kar so kolegi do zdaj govorili, vedno znova nakazuje na ta problem. Ne? Imamo oblastnike, ki zelo glasno prek svojih zvočnikov, medijskih tudi govorijo eno, ravnajo pa v odnosu do tistih zlasti, ki mislijo drugače, popolnoma drugače. Ne? In to lahko gledamo na številnih ravneh. Ne? Kolega Božo je že omenil te zgodbe, recimo ne, na javni radio televiziji bodo na en način poročali o pohodu za življenje, pa na popolnoma drug način paradi ponosa. Če znova uporabimo primer, ki ga je že kolega Božo navedel, ne, novinar družine, ki je pred novinarskim častnim razsodiščem obtožen, da kako že ni celovito predstavil neke tematike, namreč sprememba spola,
teorija spola in podobno, da ni povabil še neke strokovnjake, ki bi drugače gledali na to tematiko. Ne? Mi smo tega obtoženi, človek, ki nas je pa tega obtožil pred novinarskim častnim razsodiščem, pa sodeluje pri oddajah na nacionalni radioteleviziji in nima nasproti nobenega drugega strokovnjaka. Recimo, ko govori o spolnosti, ta strokovnjak za spolnost, mu nasproti ne sedi kakšen moralni teolog, ki bi v tej isti spolnosti uspel kaj povedati z drugega zornega kota, z drugačnim antropološkim izhodiščem. Skratka, paradoks, dvojna merila. Znova, recimo, medijska zakonodaja, ki ste jo omenjali. Ne? Polna usta pripravljalcev medijskega zakona so, kako bo to prispevalo k pluralnosti, k ne vem kakšni preglednosti, novinarski avtonomiji in podobno, potem imamo pa noter te predlagane člene, ki skozi vrata domnevnega sovražnega govora uvajajo oblike aktivne cenzure in seveda s tem tudi samocenzure. Ne? Tistih mnenj, ki v javnem prostoru pa je, niso zaželena, niso politično korektna, ki bi utegnila koga užaliti in podobno. Skratka, te paradoksi se nalagajo en na drugega in mislim, da je to blagovna znamka trenutne oblasti. Paradoks, ja. Paradoks. Nekaj dodam se. Izvolite, gospod. V častnem razsodišču, jaz sem avtor, v bistvu vodil sem nekoč projekt, da smo naredili ta kodeks ja. Etike, ki danes velja. Dolgo sem delal v častnem razsodišču in bi upozoril na pomemben element, ki se malo pozablja. Te razsodbe častnega razsodišča so vredne samo toliko, kolikor je tehna njihova argumentacija in nič več kot toliko. Ne? V zadnjih letih se je zgodilo, pa desetletju se je zgodilo nekaj velikih sprememb tam. Ne? Ena od teh je to, da so v častno razsodišče vključili ljudi, ki sploh niso novinari. Predstavnike nevladnih organizacij, ki imajo pomembno moč pri teh presojah in apsolutno niso strokovnjaki. Ne? In posledica tega je, da so te razsodbe dejansko vedno bolj politične. No, jaz lahko navedem primer, ni zgolj tak, ki ste ga vi navajali. Ne. Takih spornih razsodb je veliko. Ne. Recimo, jaz sem na Siolu smo objavili zgodbo o sodnem postopku, ki ga je Katarina Ravnikar, to je ta znamenita farmacevtka od Zorana Jankoviča, sprožila proti kriminalistoma, ki sta napisala zapisnik o njenem pričanju, o tem, pač, da sta imela neke intimne kontakte z Jankovičem in da je zato dobila službo. Ne? In v tem postopku je ona dva pač, je ona tožila kriminalista, da bi ne preveč zapisala. Ne? In na sodišču je v celoti izgubila. Ne? Sodišče jo je zavrnilo. In to častno razsodišče, ne? Potem se je Nika Kovač pritožila na častno razsodišče, je presodilo, da jaz kot novinar ne bi smel razkriti imena pritožnice na sodišče, v uradnem sodnem postopku, ki je javn. To so odločili, češ da je ona žrtev spolnega napada. To smo verjetno nisem mogel. No. Prvič, ime, ki sem ga razkril, ona sploh več ne uporablja. O tem imenu so namreč mediji že 10 let obsežno poročali, Slovenske novice, Požar report in je zamenjala ime. Mi smo bili toliko korektni, da novega imena, čeprav sem ga iz sodnega postopka ni poznal, nismo objavili, ker ni toliko pomembno, ker javnost jo pozna pod tem starim imenom. Ne. Zakaj bi morali ljudem prikrivati to ime in žrtev kakšnega spolnega nasilja je pa gospa bila? Nobenega sodnega postopka ni bilo proti Jankoviču, ker je tam pravosodje zašuštralo namerno, da so ga zaščitili. Da je vse zastaralo in so morali uničiti dokaze. Ne? In to so si kar zmislili, da je ona neka žrtev. No? Ker ni, pravno gledano, ni nobena žrtev. Ne? Še več kot to, ne? Če smo pošteni, imamo tukaj opravka, da bom povedal naravnost, z korupcijo. Gospa si je pridobila ugodnost, mislim, da že prej tudi od župana. Ne? In vse, kar je dela Nika Kovač in to častno razsodišče, je, da skuša javnosti koruptivno ravnanje oblasti ne? In tisti, ki so z njimi povezani, prikrivati ljudem. Ne, to je to, o tem govorimo, zato je treba biti v častnem razsodišču zelo previden. Da. Še posebej, če vidimo, da sodelujejo v njem ne, predstavniki nevladnih organizacij, spor pa sproži spet neka nevladna organizacija, ki so pa v resnici vsi pod oddelki političnih strank. No, to teh, ki vladajo. Ne, še jaz dodam, tudi jaz dovolite, samo... To je res.
Samo malo, dovolite, to je res, da časno razsodišče pač je, kar je. Ampak veste, ko te začnejo po medijih vlačiti, ko te dajo na časno razsodišče, je to velik pritisk na tisto osebo, o kateri se govori. To, kakorkoli, ne, to je nekako sodobni pranger, sodobni sramotilni steber in je tudi to ena metoda utišanja in ustrahovanja. Torej, namesto da bi tisti časno razsodišče, ki samo na sebi, jaz nimam nič proti, da je, bi moralo braniti medijsko svobodo in neodvisnost novinarjev, je postalo zdaj tudi služabnica trenutne oblasti. Ja. No, jaz bi dodala tudi sama, sem bila obravnavana na častnem razsodišču. Lahko rečem, da te razsodbe niso vredne papirja, na katerem so napisane. Recimo v mojem primeru, oni imajo v pravilih napisano, da če je na častnem razsodišču neka zadeva, v kateri so vpleteni člani častnega razsodišča, da potem preprosto ne morejo sami o sebi razsojati. Pa so, ne? Torej, oni so dali prijavo, oni so razsodili, to se pravi, to je popolnoma nevreden papir in bi jaz osebno svetovala, ker sem novinarka že vse življenje, požvižgajte se na to častno razsodišče, ker ni niti razsodišče, nima nobenega pravnega znanja, niti niso častni, niti njihove besede ne veljajo popolnoma nič in je preprosto jih lahko vržete čez ramo, tako kot smo No, zdaj je še druga moderno možnost, da jaz navajeni. to Ja. razlagam. No. Javne razprave, tudi o razsodbah, ne, so lahko pomembne ravno zaradi tega, ker prikažejo, v čem je ta njihova napaka. Ne, zato sem jaz zdaj tu zelo naravno govoril o Ja. tem postopku, kjer so odločili, da bi moral ljudem prikrivati ime Katarine Ravnokar, ki jo vsi poznajo v sodnem postopku, ki je javen, pa poleg vsega ime, ki ga je že prikrila. Ne. Ja. Prav je, da se o teh zlorabah govori častnega razsodišča. Ne, pred tem ne smemo bežati. Ne. Podobno kot je v tej razsodbi, ko so novemu uredniku Siola pritrdili, ne, da on sme umakniti celo godovlade kritično kolumno, potem ko prevzame, ne, od bivšega odgovornega urednika, pa še en del nekega teksta, ki je bil tudi o tem, ne, drug del je pusto, menda po pomoti. Ne, kar je, in vse to je bilo brez, da bi sploh obveščal novinarja, pridobil kakršnokoli soglasje. Ne. In potem prav je, da se govori o tem, da častno razsodišče potem reče, da se to sme in da se o tem opravi javna razprava, ker potem to se sme uredniki vedno delati in to vemo potem. Ne? Zato bi še rekel, no, na mene je recimo, ko sem bil še urednik Siola, ne, me je klical gospod Snežič, ne, ki me je pač prosil, če bi lahko jaz neke tekste umaknil, ki so čez njega bili objavljeni še iz časov, ko so po posebni pogodbi na Siolu delali necenzurirani, gospod Cirman pa tile. Ne. Mimo grede so oni vse te tekste, ki so bili narejeni pa plačani na Siolu, objavili pozneje tudi na svojem spletnem portalu, še enkrat so tam tudi dostopni, pa na Siolu. No. In jaz sem takrat gospodu Snežiču povedal, da jaz ne bom ničesar umikal, ne, ker kot urednik ne morem nazaj posegati. To je cenzura in jaz tega ne počnem. Če to želi, naj gre na sodišče, če bo sodišče to odločilo, njemu prid pravnomočno, potem se lahko o tem pogovarjamo, sicer pa ne, ne. Tu pa vidimo, da častno razsodišče reklo, da lahko urednik karkoli naredi, ne, če gre v korist njihovega, ne, političnega bloka. In jaz mislim, da o teh stvareh ne treba govoriti. Pri tem ne smemo bežati. Ni dober odgovor, da rečemo to častno razsodišče ni vredno papirja, nobenega spoštovanja, ničesar. Ni res. Treba je pošteno se pogovoriti in pogledati, kaj ti ljudje počnejo. Vse to škodi celi novinarski skupnosti. No. Zdaj, jaz sem bil dolgo razsodnik, no, pa sem tudi avtor kodeksa, smo se nekoč zelo trudili za to. Mene je v tem, kaj ti ljudje počnejo, globoko sram. In se čist nič, imam pa to srečo, no, da ker imam svoj medij, pa sem že starejši, niti nimam več strašno dosti do penzije, da seveda ne doživim teh strašnih sankcij, ki jih mlajši novinarji, ki lahko zaradi tega dejansko utrpijo veliko škodo v karieri, pa tako naprej. Ne. Ampak mislim, da ti starejši moramo povedati in uporabiti pač to moč in izkušnje, ki jih imamo. In da je ta razprava koristna. Dobro, gospod Zoran Kodela, to se pravi, očitno smo mi zgrešili pri tej etiki, ne? Mislim, kaj delamo narobe? Vi ste zdaj že vrsto let tudi sami, poleg svoje pač poklica, tudi na nek način novinar, urednik. Kaj tu škriplje? Ja, rad bi povedal mogoče še za nazaj. Ja. Exodus TV se recimo konkretno pred temi volitvami in pred temi referendumi se je zelo opredelil etično. Tako smo tudi imeli oddaje,
ki so odsvetovale evtanazijo, pa uporabo konoplje. In pa tudi smo imeli oddaje, se pravi, katere stranke, voli vsak sam, ampak katere stranke so bliže katoliškemu nauku in nekak način smo nagovarjali tiste naj za te vrednote tudi se odločajo. V čem je problem? Problem je v tem, da mi danes nimamo nobene etike, na katero bi lahko gradili. Naprimer, dobil sem informacijo, da do leta 2006 v naših šolah niso imeli načrta za vzgojo. Osnovne šole niso imeli načrta za vzgojo. Šola ne samo da izobražuje, ampak tudi vzgaja. In niso imeli načrta. Zakaj? Ker ni nobenem interesu, da bi bili ljudje etični. Ker potem niso pokorni, ne moreš jih tako zlomiti, potem so močnejši so in ni nobenem interesu, da bi ljudje bili etični. Poleg tega nimamo tudi nobene etike. Zdaj nimamo filozofije, na kateri mi gradimo etiko. In zdaj je etično to, kar se dogaja na tem svetu, naprimer, da večina, ki je pa moč, ne, da z močjo, z večino mi povozimo neko etiko, ki pa je nimamo. Vsi smo, bi rekel, malo zmedeni tudi po načrtu gospodarjev na nek način sveta oziroma teh, ki v ozadju vodijo globoke svetovne države, da so ljudje neetični, da niso informirani o svojih pravicah, da samo delajo, da so neke vrste sužni, da jim otroke oni vzgajajo in podobno. Zabravi, gre za en taki pač proces, ki se lahko da v ta zadnji boj med Bogom in njegovim nasprotnikom, ker pravzaprav vse to, kar so zdaj naši govorili, kolegi, se doseže kako? Na nepravičen način. In tu smo zdaj vprašanje dobrega in zla. Na krivičen, na lažniv način, ne? Da se nekaj reče, potem se pa tam drugače dela. Dobro, gospod Štefanič, družina je tednik, ki ga je ustanovila škofovska konferenca, ne? Če sem prav razbrala, ne? Samostojno se opravičujem, vi povejte. Če bi videli sliko kolega Boža Rustija, seveda odkimava iz enega preprostega razloga, ker se je družina rodila na Primorskem, tam nekje na njegovem koncu in je potem postala vse slovenska. Namreč zgodba družine, ravno 6. maja oziroma 7. maja smo praznovali 72. rojstni dan izid prve številke. Veste, ravno to je pomembno, ta zgodovinska perspektiva, tudi ko govorimo o medijih, pa mogoče zdaj skozi zgodbo o družini lahko kaj o tem povedal. Leto 51, 52, to so najhujši pritiski na katoliško cerkev, ki jo oblast seveda razume kot sovražnico številka ena, ker je ostala edina organizirana ustanova, opozicija, skratka, dovolj trdna njej. Ne? In v tem letu 52 ukinejo dva škofijska lista, ljubljanskega in mariborskega, potem pa da oblast dovoljenje, da apostolski administrator za Primorsko Toroš ustanovi družino. Zdaj, zelo verjetno je bilo to dovoljenje dano za to, da bi spodbudilo tako imenovano politiko diferenciacije. Ne? Ampak ne, zgodovinski paradoks pa seveda pove, da je ta družina, ki je mogoče nastala nekje, ker so bili te nove oblasti bolj naklonjeni, postala čez nekaj let že v bistvu simbol edinosti katoliške cerkve na Slovenskem. Namreč leta 65 je potem koprski škof prenesel ustanovne pravice na vse slovenske škofije. Ne. In od takrat naprej je lastništvo družine transparentno kot pri nobenem drugem mediju. Ne. Škofije so solastnice naše medijske in založniške hiše. V vsem tem času, seveda od leta 52 do leta 90, recimo, ne, je bila pa ta ista družina seveda tarča razno raznih pritiskov, zaplenjenih številk, preiskav, udbaških zalezovanj. Mislim, pritiskov toliko, ne, da sedaj, ko novinari govorijo o pritiskih, pa o krnjenju medijske svobode, avtonomije, naj pogledajo zgodbo družine, pa bodo vedeli, kaj je to res pritisk. Kaj je to resnična nesvoboda? Kaj pomeni biti pod takšnim udarcem, ne, da potem ti samo cenzurno vsako besedo precejaš, ali bo pravilna ali ne bo pravilna? Ne? Skratka, to zgodovinsko perspektivo moramo tudi mi vedno videti. In družina se je potem pa počasi seveda umestila, ne, zlasti po
v 80-ih letih ne, kot nek dejavnik demokratizacije in od leta 90-91 to ni več verski list, ne, ampak je slovenski katoliški tednik. In v tolk ne, smo mi postali potem tudi tematsko širši, splošnejši, prinašamo tudi te politične, kulturno-politične, družbene teme, ki so prej bile nezaželene, prepovedane, sankcionirane in podobno. Skratka, zgodba družine kot časopisa, ki je edini ne, skozi 70 leti ustrajal, je zgodba o tem, kaj se zgodi, če na nekoga res pritisneš, ampak tudi kaj se zgodi, če se ljudje za tabo te podprejo in obstaneš. Ali imate, ali imate tudi vi kakšno slabo osebno izkušnjo teh pritiskov, udbe, zalezovanja? Vete, jaz sem na družino prišel leta 94-95. To vendarle upam, da teh zalezovanj takrat več ni bilo. Ne. Nedavno nazaj pa so tudi bila. Ne. Mogoče je zanimivo zdaj listati to zadnjo knjigo Igarja Omerze, Milan Kučan in udba. Se veste, šef zadnji partije je do konca svojega partijskega šefovstva na mizo dobival udbovska tajna poročila. Dobro, za zadnje leta so uničena sistematično, kome kaj je ostalo, mer za bom povedal, da jih je mogoče na prste enih rok lahko do, našel v arhivih poročila. Ampak za prejšnja leta, ne, mislim, zelo zanimivo je brat, ne, kolega Božo, kaj je vse Kučan vedel o tem, kako se na uredništvu pa v pisarnah revije Ognišče pogovarjajo, ne vem, o Titovi smrti, kaj so mislile vaše tajnice. Zanimivo je brat o tem, kako... Kaj so, kdo s kom naredi intervju tudi? Ja, gospod Rustja. Že ta neka knjiga nudi te drobce, kako je sedanji, ne, nek politični ali pa simbolni politični vrh, dobival servirane vse te informacije, kaj se dogaja pri nas, kako je, kaj je Drago Klemenčič, ne, kot urednik družine, mislil, rekel v kakšnem pogovoru, kaj je Franc Bolez, njegovo značilno humornostjo, začinjeno pripovedoval komu, ne vem, znova ob Titovi smrti ali še o čem drugem, kaj je Merlak mislil, kaj je Stres mislil, zakaj Štuhecu niso dali potni lista in ni mogel iti tujino. Skratka, veste, to so vse zgodbe, ki trajajo na nek način do današnjih dni. Zato bi jaz tako rekel, kolegi novinari, recimo ne bom rekel z nasprotne, z one, druge, drugačne strani, mogoče ne razumejo tega, ker skozi te procese niso šli, vedno so bili privilegirani in mislijo, da ti privilegiji so normalnost. Niso normalnost. Bili so privilegiji, ostajajo privilegiji in iz njih skušajo ohranjati in graditi nove monopole, mi pa jim tega ne smemo pustiti v imenu pluralnosti, v imenu tega, da se ljudje potem, da imajo možnost tega svobodnega oblikovanja politične in še kakšne druge volje. Ne? In tega se moramo zavedati in v tem prizadevanju strati. Jaz bi samo malo vzel vendarle v bran tudi ta drug velik del medijskega prostora, ki ste vi zdaj rekli, da je bil privilegiran. Ne? To ni čisto res. Tudi v Merzine knjige prikazujejo, da je bil v prejšnjem totalitarnem sistemu, je bila oblast kar brutalna tudi v teh medijih, kjer je nastavila vodstva. Ne? Vse poglejmo, zdaj smo v Mariboru. Ne? Jančar je končal v zaporu, ko je začel delati kot novinar, da so ga eliminirali, ker si je upal malo preveč. Ne? Na delu so, ko so v Trstu objavili nekaj preveč, ne? Naš znameniti gospod Pahor, ne? So kar zaprli novinarja, ki je bil borec, pa to. Ne? En od največjih konfliktov, ob katerim je razpadala Jugoslavija, ne? Je nastal ob udbovskem nadzoru in brutalnem posegu, ne, zaradi pisanja nekega časopisa Zveze socialistične mladine, ne, ki je BTZ potem tist velik postopek. Ne. Kolega Petr, seveda ne odrekam vsega tega. Ne. Govorim pa, da na sistemski ravni se pa marsikaj ni spremenilo. Ne. Mislim, čist tako, identitetno, prej, društvo novinarjev Slovenije še zdaj kot enih svojih identitetnih temeljev, kaj ima, ustanovitev nekega novinarskega društva oktobra 44 v Beli krajini. Ne. Ali je bila jasna cezura in distanca med nekim obdobjem v samem društvu, kdaj je narejena? A smo kdaj dobili kakšno študijo, ki bi ga naročilo društvo novinarje Slovenije, kaj so počeli nekateri njihovi člani za to, da je oblast obstajala do britkega konca in še dlje in podobno. Skratka, to samo očiščenje novinarske srenje ni bilo sistematično,
ni bilo dosledno, ampak se zdaj sklicujemo na zasluge posameznikov, ki so tvegali, veliko tvegali. Jaz imam v službi kolega Iva Žedela, ki bo tik pred tem, da ga zaprejo. To dokazuje znova tudi Jože Dežman v zadnji monografiji, ki jo je izdala novomeška škofija. Skratka, vemo, ti ljudje so bili so pogumni, ustrajali so na sistemski ravni, pa se marsikaj ni naredilo in cezure niso bile narejene in zato mi upravičeno lahko, ki prihajamo z teh medijev, ki smo bili opozicija nekoč in smo še danes, opozarjamo na nepravilnosti. Ja. Samo še ena stvar, veliko, ki se zdi pomembna za danes. No? Zdaj, to preteklost je zelo težko popraviti in dejansko tam bili žrtve vsi, ne? In na desni in na levi tistega totalitarnega režima. Ampak danes imamo težavo, ne? Ker na nek način ti strankarski veljaki teh sebičnih strankarskih interesov, ko pridejo na oblast, ne? Niso sposobni pozabiti in voditi države kot državniki in razumeti, da potrebuješ pluralen prostor z različnimi mnenji, ne? In te velike medije, ki so bolj, recimo, če grem zdaj na epidemijo, ki je bila bolj na strani te uradne stroke, pa tudi kakšnega manjšega, ki si pa upa kaj odpreti neke teme, ne? In sprožiti neke razprave, ki je tudi legitimna. Ne? No, te širine, ne? Najbolj se pa seveda to vidi ravno pri odnosu do, kako bi rekel, opozicije. Ne? Kjer smo na oblasti zdaj priča uradni politiki, ne, obračuna v medijih z desnico. Ne. To je nezaslišano za pluralne družbe. Ne. Pluralna družba rabi pluralne medije, brez tega ni mogoče izvesti poštenih volitev, tudi referendumov ne. Ne. In tu potem pade cel sistem in se vrnemo, ne, zdaj mislim, da smo še daleč od tega, na srečo smo v Evropski uniji, v NATO, relativno zaščiteni, ne, ampak se na nek način vračamo v to, res neprijetno in grozno preteklost, s kateri smo živeli in kateri žrtev so bili, tu se jaz z vami ne strinjam. Jaz mislim, da tudi tisti novinari, ki so delali v največjih medijih, številni, niso imeli izbire, prisiljeni so bili v pač ta položaj. Dobro, novo vprašanje. Gospod, ja, odšli bi od tam, ne? Kaj? Ja, gospod Rustja, dovoljte vprašanje. Tako, ne, kot je to Jančar. Gospod Božo Rustja, zdaj takole, vi ste na začetku omenili, da se je na vas obrnil nek novinar RTV Slovenija. Namreč vprašanje je, danes se zdi, da se ta oblast bolj, da se sploh ne skriva, da si bolj upa pritiskati na novinarje, kajti ta novinar je bil prisiljen oziroma prisilili so vse novinarje, da se udeležijo izobraževanja o tej tako imenovani gender filozofiji, o filozofiji spolov. To se pravi, zdaj ta novinar ni želel iti, kakšne so bile sankcije, kaj vam je povedal? Ja, malo me spravljate v zadrego, nimam nobenega pooblastila, to je šlo za osebno pismo, ne, ampak on se je zahvalil, da sem to dal v javnost, kajti dejansko, kot ste rekli, veliki pritiski so in tudi tukaj se kaže, da umira pluralnost, da umira ta demokratičnost, in da nažalost moram reči, da morda je v zadnjih, gotovo v prvih letih demokracije, celo v zadnjih letih starega režima je bilo pri mnogih ljudeh več pluralnosti, kakor so jo sposobni danes na javni radioteleviziji. In je to gotovo zaskrbljujoče, da nekoga silijo, da se izobražuje v stvareh, o katerih je stroga popolnoma razdvojena, samo nekaj pravzaprav lahko rečemo bolj skrajnih mnenj zagovarja, je pa to pri nas postala čisto dominantna filozofija. In tukaj se potem res postavlja vprašanje, koliko je novinar še svoboden, da lahko kritično misli in kritično izraža svoje mnenje. In se strinjam z gospodom Jančičem, ki pravi, ne, če ne bomo imeli pluralnih medijev, je v nevarnosti demokracija, ker so nevarnosti volitve, so nevarnosti referendumi. Samo gospodu Jančiču, ki ga zelo rad berem na njegov portal in se mu zahvaljujem za njegova mnenja, zelo res rad grem gor, da tisti, te novinari res je, z vsem spoštovanjem, gospod Jančar, gospod Blažič na delu in še mnogi drugi, ki jih morda jaz niti ne poznam in ne poznam njihovega dela, ampak glejte, vodilni kader pa je bil 100-krat preverjen in če se vrnemo samo na delo, glejte, tam je bil gospod Gorjup, po katerem se je dolgo leta imenovala novinarska nagrada, ne, Gorjupova nagrada, še v demokraciji,
poudarjam še o demokraciji. In ta gospod Gorjup je vprašal centralni komite. Star je bil, se je mlad umrl, Bog mu da v miru počivati. Star je bil nekaj čez 30 let, ko je vprašal centralni komite, kako naj jim svetujejo, kako naj oni velikega pesnika Edvarda Kocbeka ob 70-letnici še napadejo, ponižajo, ražalijo. Vidite, in po takem človeku obstaja to pismo, vsak ga lahko vidi, se je desetletja imenovala tudi v demokraciji novinarska nagrada. Torej, to so bili posamezniki vredni vse časti, vredni vsega priznanja, tista oblastna struktura pa je bila gotovo nedemokratična in jaz pri tej trditvi ustrajam. Gorjup je bil, bodimo, povemo naravnost, no, to je bil mlad gospod, ki je zaradi političnih povezav s takratnim političnim vrhom bil nastavljen za šefa dela, ne da bi imel pojma o novinarstvu, je pa potem zelo mlad umrl, tam je bil za izvajanje pač političnih ciljev, ne. To je zgolj lep prikaz, ne, kako brutalni je bil tisti režim. Ne, mi se bližamo koncu oddaje. Če dovolite, gospod Kodela, eno vprašanje za vas. Torej, Exodus TV deluje pravzaprav kot neko zasebno podjetje. Ne? In tu v novi medijski zakonodaji se zelo izpostavlja ta transparentnost financiranja. Kako je s tem financiranjem katoliških medijev? Odkot denar? Kako je s tem? Ja, zdaj za druge katoliške medije, verjetno bosta Božo pa gospod Bogomir povedala, različno, ne, ene so podprte oziroma vlasti škofovske konference, eni niso, Ognjišče, koliko vem, je preko društva, ki potem lahko finance tudi vodi. Mi pa smo tudi kot samostojni DOO, tako je, da pri nas pač nam vedno teče voda v grlo, tako da tudi zdaj prejšnji mesec je bilo tako. Pri plačah recimo, se vidite, da smo skromni, ko prijete sem k nam, ampak vseeno živimo, ne? 15 let, tako da v glavnem mi se financiramo iz dara uboge vdove. Se pravi, to, kar nam daje ljudje, od tistega živimo, od tistega pač viška denarja nimamo. Ampak opravljamo svojo funkcijo in to me veseli. Še dobro, kakorkoli, iz teh okoliščinah mislim, da je Exodus TV mali čudež. No, gospod Rustja, gospod Štefanič, imate kakšen komentar glede na to transparentnost financiranja, ki se obeta? Torej, pri nas je zelo preprosto. Tiskovno društvo Ognjišče je lastnica Radio Ognjišče in lastnik tudi založbe Ognjišče, ne? Ognjišče DO. Mi se izključno, revija Ognjišče in založba Ognjišče, izključno financira iz naročnin s tem, kar prodamo. Torej, smo na trgu, na najbolj brutalnem trgu, nobenih dotacij, nobenih subvencij. Naša subvencija so naši zvesti bralci in naročniki. Gospod Štefanič? Glejte, ko govorimo o teh lastniških zadevah, ta evropska direktiva medijska nova, ne, naj bi obetala in tudi novi slovenski medijski zakon večjo preglednost lastništva. Absolutno pozdravljam. Družinino lastništvo, sem že prej rekel, je popolnoma pregledno, smo v lasti škofij, seveda naš steber pa niso škofije, mi nismo subvencionirani s strani naših lastnikov, ampak živimo od naročnin in od tega, kar prodamo na trgu, tako kot kolegi pri reviji in založbi Ognjišče. Skratka, pregledno lastništvo je ena od pomembnih zadev, ki bo mogoče razrešila slovensko medijsko zagatno situacijo, v kateri se nahajamo. Ne. Toda, ali bo novi medijski zakon razbil razne lastniške hobotnice, ali bo evropska direktiva to uspela doseči. Tukaj pa znova pridemo do teh slavnih regulativnih organov, ki so pod vplivom neke oblasti in jim sedanje stanje najbolj celo ustreza. Jaz bi si želel, da so vsi mediji lastniško tako pregledni, kot so katoliški mediji.
Dobro, zdaj za konec imam še eno vprašanje za vse vas. Seveda je tu z nami zdaj že umetna inteligenca. Vsi poznamo to znamenito sliko papeža Frančiška v neki beli bundi, ki je popolnoma neresnična, ampak je ta deep fake, to se pravi globoki ponaredki so to, ne? Kaj vi zdaj menite o tem, koliko ti globoki ponaredki ogrožajo svobodo medijev? Gospod Jančič? Z ponaredki pa s poskusi vplivanja na medije imamo ves čas opraviti. To ni zgolj stvar zdaj te umetne inteligence. Imamo cele države, ki imajo močne interese. Ne? Ko smo zdaj v času konfliktov, recimo v Ukrajini, vidimo, da pač poskuša Rusija vplivati na celotno Zahodno Evropo, na Ameriko. Ne? Podobno tudi izpopadov v Izraelu, obe strani, ne? In muslimanska in judovska poskuša vplivati. Ne? To je pač del realnosti in na podoben način kot z drugimi propagandnimi zvijačami se je treba tudi na to odzivati, po mojem, z neko razpravo in pametjo. Jaz ne bi pa kar prepovedal razvoja in umetne inteligence, ker to so tudi neke ideje. To se mi pa zdi potem ludizem, to pa ni pametno. Ne? Gospod Rustja? Se strinjam, ne? Vedno je bilo to, vedno in tudi vedno bo. Torej, če sledim misli gospoda Zorana Kodele, moramo vedeti, kje je boj med kom ne poteka. Ampak res je, vendar ima umetna inteligenca ima še nekatere nove in specifične nevarnosti, na katere moramo biti vsi pozorni in se moramo jih zavedati. Morda se jih še ne vseh, ker je to zlasti za nas, ki, kot pravi gospod Peter, smo kakšno leto pred pokojem, ne? In smo v teh stvareh morda malo manj izverzirani, ima to še več prav tako mnogi starejši ljudje in pa tudi mlajši, ker le ta umetna inteligenca je sposobna marsičesa, kar do zdajšnje prevare niso bile sposobne. Zato mora biti naša opreznost večja, pa tudi znanje moramo tukaj povečati. In sem bil zelo hvaležen, ko je Društvo katoliških novinarjev priredilo posvetovanje o tem in ko nam je gospod, ki se na to zelo, zelo razume, tudi razložil določene stvari, ampak tudi on, kot ste rekla vi, gospa Vida, ni bil zato, da se ukine, nikakor ne, ampak da se, kakor z vsemi stvarmi, ravna odgovorno in etično. Dobro, gospod Štefanič. Ja, znova je to neko orodje, ki ga mi, malce starejši, mogoče niti ne bomo znali uporabljati, pa bo to celo mogoče v naš prid, Bog ve, bomo videli. Ampak spomnim se enega teksta, ki ga je kolega Miro Petek objavil v Slovenskem času, v predlogi, ki jo ureja, in je nekako v tem slogu. Novinari se zdaj med sabo prerekamo o razno raznih stvareh, ne vemo pa, da nas za ovinka čaka umetna inteligenca, ki nas bo zelo verjetno vse nadomestila v nekaj letih. In če mi tega ne bomo znali ovrednotiti in reflektirati, bomo postali odvečni. Ko pa bomo novinari postali odvečni, pa, dobro, mogoče bo zvenelo samo všečno, ne, bo to konec res neke dobe. In takrat bo pa mogoče res tudi konec pluralnosti, ampak upam, da iz tega konca ne bom dočakal in da je tudi nikoli ne bo in da bomo s to umetno inteligenco znali neko sožitje, en modus vivendi vzpostaviti, ki bo uprit vsem. Gospod Zoran Kodela, vi kot gostitelj imate zadnjo besedo, sklepno. Umetna inteligenca, vsekakor je, mislim, po moji presoji je umetna inteligenca novi menik, kot je bil internet. In seveda tisti, ki jo želijo izrabiti oziroma ki imajo tudi moč jo izrabiti za prevlado, za silo, ki v bistvu vlada na nek način na tem svetu, jo bodo uporabili. Slišali smo pravzaprav skoraj malo grozljive napovedi tega Hararija, ki ga naš premier zelo ceni in je rekel, da bi ga on uporabil za to, da bi reševal te svetovne in druge probleme. Harari, govornik Svetovnega ekonomskega foruma, je prav grozljivo povedal, kakšne posledice bodo imele za omejitev svobode posameznika in seveda tudi medijev. Tako da gremo zelo v neke vrste negotovo prihodnost in se moramo oprijeti tistega,
kar sploh je. Mi recimo danes imamo, mi na osnovi Darwinove teorije mislimo, da, je, da svet stoji, kar pomeni boj, da močnejši zmaga, da je to čisto legalno si podrediti neke medije in ljudi in jih na nek način zaslužiti. Zato predlagam, da se borimo za to dejansko, da imamo neko priznano etiko, na katero ne samo v zakonodaji, ki se da mogoče tudi zaobiti in je ostanek stare etike, ki je nekoč bila, ampak tudi v šolskem sistemu in v medijih. Spoštovani gostje, to je to, zdaj naš čas je že kar mečen poteku, ne? Bi pa lahko imeli še eno oddajo o tej isti temi. Jaz vam najlepše zahvaljujem za vaše komentarje, hvala lepa. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in nasvidenje.